Živjo, moje ime je Martina, sem vodja storitev priklopa na Telemachu. V prvi vrsti sem mama, kar potem še vse, kar pride zraven. Sem kuharica, čistilka, berem pravljice in vse ostalo. Živim na Lavrici, sicer pa po duši Dolenka. V prostem času rada berem knjige in preživljam čas s svojo hčerko.